Ti, da mi povej, koliko časa si že v Sloveniji? Koliko časa si že v Sloveniji, prodajaš to? Mislim, 3 leta. 3 leta? Pa nisi brezdomca? Nisem, pa sem čisto prodal prej. Kje si pa dobil dovoljenje, da prodajaš, Anton Marič? Zakaj? Kje si dobil dovoljenje, da prodajaš to? Ljubljani. Kdo ti je dal dovoljenje? Šef. Do? Šef. Ljubljani. Šef česa? Kralj ulice. Šef Ljubljane? A šef Kralje ulice? Malo. A? Ja, dobro, upam, da ne boš več dolgo prodajal.